Pozdravljeni! Menjava med Pierom Gaslyjem in Aleksandrom Albonom še zmeraj polni novice, a malo kdo se je spustil v razpravo, kakšna je pravzaprav razlika med bolidom Scuderia Toro Rosso STR14 in tistim, ki ga imajo pri Red Bullu RB15. Tudi na progi vidimo kar precejšnjo razliko med rezultati, ki jih dosega tako ena ekipa kot druga, čeprav imata bolida dosti skupnega. Je mogoče prav tu skrivnost, zakaj je Pierre Gasly padel v tako krizo? Videli bomo na koncu. Pri tej analizi se bom skliceval na prispevke, ki sem jih naredil že v preteklosti, bližnjice do njih dobite seveda v opisu tega. Začnimo z tistimi podobnostmi, da se bomo potem lažje posvetili razlikam. STR14 zagotovo ni STR2, 3 ali 4, to se pravi, ta bolid Scuderia Toro Rosso ni klon Red Bulla. Je svoj bolid, kateri ima nekaj skupnih točk. Na prvič pogonski sklop, kar je logično, tu ni kaj dosti povedati, a kot drugo ima tudi enak menjalnik in zadnje vpetje. To prvič po dolgem času dobijo iz Red Bulla, Red Bull Technologies, podobno kot na primer Mercedes pa Racing Point. To se pravi, bolida v zadnjem delu sta mehansko enaka. Tudi če pogledamo tisti pokrov pogonskega sklopa, vidimo kar precejšnje podobnosti med tistim, kar ima Scuderia Toro Rosso in tistim, kar ima Red Bull. Razlike so, torej morajo biti v prednjem koncu bolida. In če se spomnite tistega prispevka, ki sem ga naredil kot odgovor na vaše vprašanja, kakšne so razlike med posameznimi bolidi, se lahko spomnite, da je razlika med STR14 in RB15 ena izmed njih medosna razdalja. Medosna razdalja STR14 je 3693 mm, RB15 3619 mm. Gre za 74 mm, to se pravi ogromno v svetu Formule 1. Da se bomo bolje razumeli, RB15, kot je nekako že tradicija, najkrajša medosna razdalja. STR14 pa skoraj taka kot pri Mercedesu, ena izmed najdaljših. Kaj to pomeni? Poenostavljeno povedano, da se ne bomo izgubljali v podrobnostih. Dolga medosna razdalja pomeni stabilnost bolida, pri vožnji naravnost, to se pravi brez kakih težav pri pospeševanju, a problem je pri zavoju v ovinek, kjer bolid ni toliko okreten kot oni s krajšo medosno razdaljo. Še nekaj drugega, dolga medosna razdalja pomeni tudi daljše ravno dno, in če se spomnite prispevka o tistem talnem efektu, o vrtincih, ki grejo tudi pod bolidom, seveda daljše ravno dno pomeni večji talni efekt, večjo silo, ki jo naredi, in tako boljši, močnejši aerodinamični oprijem. Do tu mislim, da ni problema. To se pravi, ugotovili smo, da razlika je v tistem prednjem delu bolida. Tudi če pogledamo fotografije, vidimo, da je ta nosni del različen. Različen po obliki, res se vidi razliko v dolžini, kajti ta nosni del je bolj položen. Tudi pri STR14 ne vidimo tiste strukture na vrhu pri S-daktu, o S-daktu je tudi poseben film, kateri naj bi pomagal kar hitro iznačevati razliko v tlaku pod nosnim delom in nad njim. To pri Scuderia Toro Rosso ni. In če pogledamo točno to strukturo pri Red Bullu 15, vidimo, da je zgornji del vpetje pushroda pravzaprav v tej strukturi zelo visoko. In če smo še malce bolj natančni, vidimo, da je celo prednje vpetje zelo visoko v primerjavi s tistim, ki ga vidimo pri Scuderia Toro Rosso. Kot vpetja, kot teh ročic, kot teh struktur, ki grejo na obese, je višji pri RB15 in poenostavljeno povedano, višji kot je ta kot, manjši je mehanski oprijem na prednji osi. Spomnimo se še na primer iz 90-ih let, ko so bile te, pri bolidih, ki so imeli seveda spuščen nizki nos, so bile te ročice vzporedne, sedaj so pod zelo velikim kotom. To pomeni, da imamo pri Red Bullu RB15 bolid, ki je zelo okreten, a kateri ima verjetno na prednji osi zelo malo oprijema.
To lahko pomeni poseben stil vožnje. Nežen, zelo predhoden, to se pravi z gibi, ki nekako predvidijo, kaj se bo zgodilo, malce prej, malce bolj nežno, malce bolj počasi, kajti zna se zgoditi, da preveč grobo ravnanje s takim v bistvu nervoznim bolidom lahko pripelje do tega, da se kar naenkrat izgubi oprijem, izgubi kontrolo nad bolidom in srečanje s kakšnim zidom je neizbežno. Dva indica potrjujeta to moje sklepanje. Namreč, Pierre Gasly, z razliko od Maxa Verstappena, je na dosti dirkah imel drugačen aerodinamičen izgled svojega bolida. Spomnimo se, da Pierre Gasly je dostikrat imel odprt tisti smrček na nosu, to se pravi zračni tok iz prednjega dela so usmerili na tisti spliter, na tisti začetek ravnega dna, kjer naj bi prav sprednji del bolida pomagalo potiskati klon. In druga, ukolikor se spomnimo, v dosti primerih v drugem delu kvalifikacij, ko je Max Verstappen se prebil v tretji sklepni del kvalifikacij na trši pnevmatiki, tisti bolj primerni za začetek dirke, so Pierreu Gaslyju dali mehkejšo, tisto z večjo prijema in mu tako pomagali pri tem. Razlika med STR14 in RB15 v kvalifikacijskem krogu je nekje, če malce zaokrožimo, lahko tudi sekunda, sekunda in 2 desetinke. Če pogledamo, kakšne rezultate so dosegali na raznih kvalifikacijah, vidimo, da v končni hitrosti na različnih progah so obe ekipi tam, ni kakšnih velikih razlik, v končni hitrosti seveda. Zanimivo je tudi to, da pri obeh ekipah so v spodnji polovici tistih najvišjih hitrostih. Seveda so izjeme, to je posplošeno, tako da se bolje razumemo. To se pravi, ta razlika, ki nastane med Scuderijo Toro Rosso in Red Bullom, ni na končnih hitrostih, mora biti nekje drugje, sam pravim, da ta razlika nastane pravzaprav v vhodu v ovinek, v tej fazi zviranja in obračanja v ovinek. In prav tu mislim, da je Max Verstappen tisti, ki naredi na RB15 razliko z bolj nežno vožnjo, z bolj nežnim zavijanjem v ovinek, z večjim občutkom, tako da ta nervozni bolid ukroti in ga lepo hitro izpelje skozi. Pierre Gasly je lahko tu imel težave, bil pregrob, izgubil oprijem in končal v zidu oziroma začel loviti bolid skozi ovinek in tam izgubljal čas. Kajti sam si saj tako predstavljam, da ukolikor ko bo prišlo do te menjave, on na bolidu, kot je STR14, bo kar naenkrat začel kazati drugačno podobo, boljšo podobo, kajti STR14 zgleda bolid, ki je seveda bolj počasen, nekje poprečno ga lahko štejemo, da z njim se lahko doseže tam 9. 10. mesto, a z bistveno večjo prijema in bistveno večjo prijema na prednji osi. Understeering na STR14 je bistveno manjši od tistega, ki ga ima RB15. RB15 je enkraten bolid, eno izmed tehničnih presenečenj te sezone, a je ekstrem, zahteva izjemno dobrega, talentiranega voznika, da ta potencial tega bolida pokaže v vsej svoji veličini. Adrian Newey je bil zmeraj znan kot genij, kateri ni bil prizanesljiv do voznikov, nikoli ni naredil bolida, ki bi bil enostaven za ga voziti, ampak zmeraj je bil tisti ekstrem na nož, na vrhuncu. In to mislim, da je tudi RB15. Zato Pierre Gasly ni imel časa, ni imel izkušenj, da se bi prilagodil, tako kot Max Verstappen, in zanimivo bo videti, kaj bo pokazal Alexander Albon, če bo njemu uspelo kot njegov stil vožnje, njegov talent, to zver ukrotiti in biti boljši kot Gasly. To bo ena izmed zanimivosti v tem drugem delu sezone, na katero bomo morali biti še pozorni. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.